Ne potrdito tega stranskega učinka ne pomeni, da bomo cepivo AstraZeneca prenehali uporabljati. Zdaj ga uporabljamo na skupini od 60 do 65 leta, kjer je popolnoma varno. Če nam bo zmanjkalo starejših od 60, bomo tiste nad 50 prekvalificirali v 60-letnike. A AstraZeneca je perfektno cepivo, če ste stari med 60 in 62 let in niste ženska ali moški. Edini problem je, da pri starejših ni toliko efektivno, pri mladih je pa preveč efektivno. Problem je torej v ljudeh, ne v cepivu. Se zrinjam, ljudje so problem. Sam sem mnenja, da bi ljudje lahko veliko naredili samim pozitivnim razmišljanjem. Veste, če ste vnaprej prepričani, da je eno cepivo slabo za vas, da boste imeli stranske učinke, potem je večja verjetnost, da jih boste res dobili in pri AstraZeneca, ki se zdi, da je ta povezava še posebej močna, se več kot je slabe reklame večjih stranskih učinkov. Prepričan sem, da če bi o tem nehal govor, da bi tudi stranski učinki izginili. Vsaj iz medijev, ker so zaenkrat tudi najbolj nevarni, ne? Torej, kot je rekel gospod minister, najbolj nevarni so pa mediji. To je jasno. Da se ti ne da gledat TV-ja, štekam. Da ti gredo reklame na živce, štekam. Da itak nima smisla, ker bomo vsi umrli, štekam. Da pa se še nisi subskrajbal na naš kanal, sorry, to mi je pa malo čudno. Klikni, cool je. No, pa glej oddajo. Vsako soboto ob 5 do 9 na prvem programu Televizije Slovenija.